Hot chip challenge. Pizzicato chili pizza. Najbolj pekoči medvedek na svetu. Chili boy challenge. The chili people evil smiley bombonček. Čez 3, 2, 1 in gremo. Metni chili ekstrakt, 5 milijonov skovilov. Upamo, da bo vse v redu. Take peče, vse posod noter. Bi še kaj povedala, preden zaužijete ta smrtonosni čili? Brez besed. Razvoj, spomni.